Naša raziskava je bila res usmerjena v bolnike, v to, da izboljšamo zgodno diagnozo nevrodegenerativnih parkinsonizmov, in sicer z metodo, funkcionalno slikovno metodo FDG-5, ki smo jo nadgradili z naprednimi statističnimi metodami in v bistvu v populaciji resničnih bolnikov pogledali, kako nam te metode pomagajo pri izboljšanju zgodne diagnoze posameznih teh parkinsonizmov. Zgodaj v poteku bolezni je težko ločiti med posameznimi parkinsonizmi, ne? In njihova prognoza je zelo različna, tudi izbor zdravljenja je različen. Zato je zgodna diagnoza res zelo pomembna. Na podlagi naše raziskave lahko zaključimo, da FDG-5 slikanje nadgrajeno s temi multivariatnimi analizami izboljša zgodno diagnozo parkinsonizmov nekje za 10-20%.